Lepo pozdravljeni. Zgodba družinskega podjetja Dulce je začela leta 1978. Jožef Dulc je imel takrat vizijo in pogum, da je začel delati v lastnem podjetju. Glavna dejavnost je širok spektr storitev z področja strojnih inštalacij. Podjetje se v vsem tem času organsko razvija, raste, tehnološko napreduje in seveda je pomemben igralec tako na domačem kot svetovnem tržišču. Vodita ga družno brata Matej in Robert Dulc. Matej Dulc, direktor podjetja, in Robert Dulc, vodja proizvodnje. Dobro večer in dobrodošla. Dobro večer. Matej, bi začela midva z vami z tem osnovnim začetkom, torej 38 let ste že na sceni, če se tako športno ali glasbeno izrazim, pozicionirali ste se doma in seveda vedno bolj tudi v svetu. Tako je. Ko ste že omenili, začel je oče z obrtjo, midva z bratom pa nadaljujemo to družinsko tradicijo, se pravi, naj je usmeril v to dejavnost in uspešnost, da je to peljemo podjetje naprej. Kateri pa so bili po vašem mnenju nekateri glavni mejniki v vsej tej zgodbi v podjetju, ko ste pač vidva prevzela? Seveda, različni, bi rekel, so bili usponi, padci od, bi rekel, leta 2000 je bila ena taka prelomnica za naše podjetje, ker hudo potem ta uspon 2008 je bil eksplozija, tako kar je bilo na celotnem tem področju, je gradbeništvo cvetelo in tudi pri nas podjetje. Zdaj se pa srečujemo z tem, da se je treba prilagoditi pa trgu tako našem kot tudi tujem. Praktično ne smemo gledati samo delo v Sloveniji, ampak je treba širše tudi v svet. In vi to uspešno počnete, kar bomo tudi danes prvič predstavili slovenski javnosti. Zanimivo pa je, da v zadnjem obdobju je moč zaznati, da dobro kljubujete vsem tem spremembam. Skratka, organska rast podjetja je kar vidna. Seveda, mi se prilagajamo, ker smo manjše podjetje, tem trenutnim razmeram na trgu. Večji del naše dejavnosti so še vedno vse te strojne inštalacije, ki so povezane na lokalno okolje. Z drugimi, bi rekel, dodatnimi vrednostmi našega podjetja se pa, bi rekel, uveljavljamo zdaj nove tehnologije z novimi sistemi in seveda posredno prodiramo na svetovni trg. Robert, vi ste nekako v podjetju zadolženi za ta tehnološki del, za razvoj, za iskanje novih rešitev, ste tudi vodja proizvodnje, zato ste vsekakor prava oseba na našim gledalkam in gledalcem. Poveste, s čim vse se v vašem podjetju ukvarjate? V našem podjetju se ukvarjamo z inštalacijami ogrevanja, hlajenja, prezračevanja, vodovoda. Predvsem pa je to, da mi našim strankam nudimo kompleten servis. Tudi, če je potrebno samo zamenjati en ventil, popraviti še tako malenkost, mi pridemo in naredimo. In pa najbolj važno je to, da imajo stranke naše zagotovljen servis. Mi se na telefon javimo tudi popoldne, zvečer in med prazniki. Zato, da ne ostanejo mrzlem, ne ostanejo brez vode, karkoli. Je pa zdaj v jeseni veliko servisov, obnov korelnic, tako z pečmi na trda goreva, kot z toplotnimi črpalkami. To se pri nas lahko stranke dobijo. Vidva sta znana, da zagovarjata sodelovanje z slovenskimi dobavitelji. Pomembno vam je ta slovensko znanje, pravite, da imate odlične dobavitelje, odlične poslovne partnerje. Zakaj recimo je za vas to toliko ključnega pomena? Predvsem slovensko znanje je na visokem nivoju. Tudi tehnologije so zelo visoke in moramo spodbojiti domače proizvajalce, domače znanje, da se lahko razvijajo tudi z našo pomočjo. Naj bo to firma Kronoterm, ki proizvaja odlične toplotne črpalke, ali naprimer EMP Pumps in ali proizvajalci sanitarnih elementov, se pravi teh splahovalnikov za WC-je, tako imenovanih, ki so ta Liv Postojna, ne, imajo izredno razvit sistem, tako da
je treba spodbojati domače proizvajalce. Je pa sigurno res, ne, da v prvi vrsti je pa kakovost. Izdelki morajo biti kakovostni, tudi to, kar sami proizvajate, vedno je kakovost na prvem mestu. Predvsem to, največ. In z velikim število ugrajenih teh produktov smo mi se prepričali o tej kakovosti in tudi, naprimer, vidimo pri reševanju reklamacije, ker lahko pride do karkoli, da se pokvari, je tukaj odzivnost in rešitev reklamacije brez vprašanj, brez kakršnihkoli dolgih zapletov se pomaga in tu je velik podarek, da imamo mi od naših dobaviteljev tako močno podporo tudi na tem področju. Se pravi servis in tudi potem izobraževanje. Izobraževanje torej vas kot izvajalcev in pa seveda verjetno izobraževanje tudi strani dobaviteljev, da potem lažje vse skupaj predstavite potencialnim strankam. Tako, oboje. Na znanju je treba graditi in to se precej pozna. Pri vašem uveljavljanju in predstavitvi vaših storitev in seveda izdelkov so pomembni tudi sejmi. Udeležujete se sejmov v tujini? Tako, to je že kar naša praksa. Udeležujemo se sejmov doma in v tujini kot razstavljavci in tudi kot obiskovalci. Na sejmih se veliko znanja poda in veliko ga tudi prejmeš, tako da absolutno je smiselno. No, prej ste dejali, da ta jesenski čas je tudi čas, ko je pač potrebno karkoli nekaj zamenjati, malce servisirati pred zimsko sezono, pa morda kdaj, morda kakšen koristen nasvet, pride tudi do težav zaradi tega, ker pač uporabnik ne zna pravilno uporabljati vaše izdelke. Tudi. Sistem ogrevanja čez poletje spi. Tudi uporabniki potem malce zaspijo, ne, in v jeseni se zgodi, da samo pritisk na gumb ni dovolj. Treba je prekontrolirati tlak v sistemu, treba je prekontrolirati ekspanzijske posode in tako. Smiselno je, da se naroči en jesenski pregled kurilne naprave in potem tudi poservisira, da je zagotovljeno nemoteno delovanje skozi cel ogrevalni čas. Matej, vi ste v podjetju zadolženi bolj za ta poslovni del, če se lahko tako izrazim. V to pozicioniranje na domačem in svetovnem tržišču pa vsekakor sodi tudi razvoj in razvoj novih tehnologij, razmišljanje, kako se nekako lotiti nekega problema, biti korak naprej pred konkurenco in tehnološko razvojno ste zelo močni pri vas. Res je, to je, bi rekel, kar se tiče nekih novih tehnologij, zlasti sistem Solintera, tukaj naj omenim, to je, bi rekel, sistem za ogrevanje in za hlajenje objektov, večjih objektov in ta sistem smo mi razvili do take mere, da je uporaben, da se uporablja in da tudi kaže zelo dobre rezultate. No, ta sistem, o katerem govorite na vaši spletni strani, je moč pogledati potek gradnje. Skratka, lahko se potencialni interesenti seznanijo, kako zadeva funkcionira. To je tudi nek nov inovativ način. Ne? Seveda, zaradi tega, ker ta sistem Solintera predstavlja začetek gradnje takoj, kakor se pride na objekt, že prvi gradbinci, ne? In je malo drugače od ostalih inštalacij, ko je objekt že zgrajen, šele potem pridejo inštalaterji, tukaj mora biti pa praktično že na objektu takrat, ko še ne stoji nič. In zato hočemo prikazati strankam, da pač je treba razmišljati, ko oni začnejo že projektirati, ko začnejo zasnovati neke hiše, da se že v tisti fazi odločajo, kakšen sistem bodo imeli za ogrevanje in kako se bodo najcenejše ogreli in ohlajali hišo. Ne? Robert, pogovor smo naslovili sonce in zemlje, energija za prihodnost. Tudi ta sistem Solintera je tesno povezan s tem izhodiščem, kaj ne? Tako, sistem Solintera v največji meri izkorišča naravne danosti, ki jih pač imamo na sami parceli, na samem, tam, kjer objekt stoji. Se pravi, sonce nam sije zastojn, energijo zemlje imamo ravno tako na razpolago brezplačno, in zakaj ne bi to izkoristili, če nam je dano. No, v Novi Gorici ste pred letom in pol postavili prvi večji objekt prav s tem sistemom.
Pa preden bomo malo, boste malo pokomentirali, kakšni so rezultati po letu in pol, poglejmo tudi izjavo direktorja šolskega centra Nova Gorica, v katerem pač ta sistem stoji. Glede na to, da imamo alternativne vire energije, je poraba zelo majhna, tudi po zimi, glede na to, da imamo kar nekaj sončnih dni, se akumulira toplota pod stavbo, ki se potem v hladnejših dnevih porablja in dejansko, ko gledamo zdaj na ta panel, ki ga imamo tukaj, ki ga je tukaj za mano, vidimo, da za ogrevanje stavbo porabljamo par vatov, kar pomeni, da je za nas to zelo poceni. Torej, slišali smo zadovoljstvo uporabnika in Matej, to je tudi zelo pomembno pri vseh teh zgodbah, ko pač se stranki recimo ugrajuje kakšen v sistem, ta povratna informacija, kako bi vse skupaj vi pokomentirali, leto in pol stvar že deluje. Res je, zdaj zadeva deluje že leto in pol in rezultati so, bi rekel, več kot odlični nad našim pričakovanjem. Res imamo, bi rekel, objekt, ki je postavljen v eni taki dobri klimatski coni, ki je Nova Gorica, ima, bi rekel, ekstremna vroča poletja, tudi letošnje poletje smo izmerili temperaturo čez 40 stopinj v Novi Gorici in kljub temu, da je bila tako zelo visoka temperatura, se je objekt lepo hladil in temperatura v prostoru ni narasla na 26 stopinj, kar nam da izredno zelo dobre rezultate. Poleg tega je bilo pa vložene izredno malo energije potrebne za hlajenje. Ravno tako je zdaj v tem zimskem času za ogrevanje. Prva sezona je šla čez za ogrevanje z zelo odličnimi rezultati, in lahko rečem, da celoten objekt za obratovanje zdaj enega leta je porabil manj kot 6 kilovatnih ur na kvadratni meter poraba energije za ogrevanje, hlajenje, prezračevanje in pripravo sanitarne vode. Se pravi, kompletno vsa energetika, ki je potrebna za delovanje nekega objekta, je bila poraba tako majhna. Ne? To pomeni, primerjalno, če vemo, da pasivna hiša, ki se danes tako govori, kako je to zelo super in z nizko porabo, mora porabiti manj kot 15 kilovatnih ur. Ta objekt, ki je pa velik 5200 kvadratov, je porabil pa manj kot 6 kilovatnih ur na leto. In to je več kot odličen rezultat. No, vsakemu je jasno, da na podlagi vseh teh podatkov, ki ste jih ravno kar povedali, so tudi za naročnika veliki prihranki. Ne? Seveda, za naročnika so veliki prihranki, na drugi strani tukaj za državo, ker je tak sistem ugrajen. In naj dodam še to, da je pri takih objektih, ki se zdaj gradijo s tako tehnologijo, je strošek za ogrevanje ali za hlajenje manjši, kot za prezračevanje. V prejšnjih letih nazaj, bi rekel, se tega stroška sploh ni nikjer omenjalo ali izračunalo ali tako naprej. Se pravi, za pogon teh ventilatorjev je strošek večji, kot objekt porabi za ogrevanje. Torej, odlični rezultati, odlična zgodba in sedaj bomo povedali tudi to, kar smo od začetka že nekajkrat omenili, da ste inovativni in da se širite tudi na svetovna tržišča s svojim znanjem in tehnologijo. Nove proizvode upeljujete in prav pri slednjem vam je uspel Robert Veliki Med, če se po športno izrazim. Pred kratkim ste začeli in uspešno zaključujete zelo pomemben posel v Kanadi. Zakaj pravzaprav gre? Ja, mi smo v Kanadi postavili eno proizvodnjo z našim poslovnim partnerjem, podjetjem Currents. Gre pa za čist novo tehnologijo, proizvodnjo sintetičnega dizla z pomočjo, bi rekel, s sistemom katalitične depolimerizacije. Ta sistem je res revolucionaren. Zametki tega sicer izhajajo iz druge svetovne vojne, potem je tudi firma Siemens nekaj na temu delala, vendar razvoj ni šel naprej, tako da bi lahko bila kontinuirana proizvodna ali pa da bi bila ta proizvodna ekonomsko upravičena. Mi smo to proizvodno pripeljali do te točke, da je tudi ekonomsko upravičena in zanimiva za trg. Če
poenostavimo, da bo gledalcem, ki spremljajo ta pogovor, razumljivo. Tukaj nekako gre za dvojni učinek, ne? Ekonomski in pa tudi, da se žigom odpadkov se dobi novo gorivo, torej nova pridobitev, naprimer dizel, ne? Za primer, v Kanadi to uporabljajo za gorivo za šolske avtobuse, če sem pravilno razumel. Ja, tako je. Ta tehnologija omogoča, rekel, ubijemo dve muhe na en mah. V tej tehnologiji se lahko koristijo vsi organski odpadki z nizko vsebino vode in se jih spremeni v dizelsko gorivo. To ni sežiganje, ker vse reakcije, kemične reakcije potekajo pri zelo nizkih temperaturah in največji dosežek je pa ta, da je kompletna naprava v vakumu, pomeni, da ni izpušnih plinov. Težko si sploh zamisliti kaj tacga, ne, da ne proizvaja nevarnih snovi, dela v vakumu in pa da kakršnokoli organsko snov daš noter, na koncu preteče dizel. Pa vendar, tehnologije so šli toliko naprej, stvar smo jih popolnili in to je zdaj to. V mesecu novembru boste projekt uspešno zaključili, ga predali naročniku. Kakšni so občutki? Občutki so zelo v redu. Jaz se naslednji teden vračam v Kanado, zato da še izpeljemo šolanje uporabnika in tudi predamo objekt svojemu namenu. Moram pa povedati, da so res tudi investitor je z nami izredno zadovoljen. Celo en večer so prišli nas počastiti z viskijem in vinom po naši večeri v našo hiško, tam, kjer smo bili nastanjeni, da so nam izkazali njihovo spoštovanje in veselje nad našim delom. Verjetno pa je bila, rekel je zdaj, za vas to ena velika izkušnja. Konec koncev ste pridobili posel v eni od svetovnih največjih držav, tudi po gospodarski rasti, po tehnologiji. Verjetno ni bilo tako enostavno priti na kanadski trg. Kako je bilo vse skupaj, ko ste v bistvu dobili zeleno luč? Kakšno je življenje? Kako je bilo? Kanada je velik trg in tudi za novo tehnologijo imajo izreden posluh. V tem delu mi smo bili, ta firma je postavljena v Novi Škotski, tam je bilo veliko papirne industrije in ker je papirna industrija propadla, država išče nove sisteme, nove tehnologije, da oživijo proizvodnjo, da ljudje spet začnejo živeti v tem okolju. Mi smo to postavili v enemu mestu Liverpool, to je manjše mesto. Življenje pa je tam zelo počasno in umirjeno. Tako umirjeno, da tudi ko se v križišče prepeljaš, trokrak v križišče so na vseh treh straneh stop znaki in potem se vse ustavi. To pomeni bistveno drugače kot pri nas v Sloveniji. Ja, bistveno drugače. Nam je bilo to od začetka kar smešno. Nihče se ne vozi več kot 50, vsi počasi, umirjeno, sosedi prijazni, tudi po pogovoru z domačini so rekli, obrekovanja ni, vsi vsakmu prvoščijo v pozitivnem smislu, tako da je zelo pozitivna izkušnja. Kakšno pridobitev bo za to mesto v Kanadi, za katero ste postavili ta sistem? Kaj bo to mesto pridobilo? Ja, ta naprava je zdaj raziskovalno, predvsem bolj tudi raziskovalno usmerjena, ker nima tako ogromnih kapacitet. Zato, da bodo potem tukaj opravili teste za nadaljni razvoj. To, verjetno pa lahko že sedaj nekako rečete, da je to bil odličen posel, da je to zelo dobro odskočna deska za svetovni preboj še naprej. Ne? In to svojo majhnost, ste pač podjetje s 15 zaposlenimi, ampak visoka tehnološka razvitost se je izkazala za dobro v tem primeru. Predvsem to je, ker smo dovolj veliki in dovolj majhni. Smo prilagodljivi in se znamo organizirati in to nam je omogočilo, da smo prodrali tudi tam.
Predvsem razlika pa je med našim delom in delom v Kanadi, tam je izreden poudarek na varnosti. Tam je toliko poudarka na varnosti, da je potem že na koncu moteče. Ne? In temu primerna tudi njihova storilnost. Tako da se niso mogli načuditi, kako hitro smo mi to, kljub upoštevanju njihovim predpisom, to tovarno zgradili, v bistvu smo jo v enem mesecu postavili iz nič. To samo potrjuje in dokazuje, da v bistvu znate svoj posel in da ste hitro odzivni. Tako. Uh-huh. Če se na stvari spoznaš, če imaš dobro organizacijo in smisel, potem se to da. Matej, inovativni, razvojno napredni, tehnološko močni korak pred konkurenco bi lahko v 4 točkah upisali družinsko podjetje Dulci Stran pri Škocijanu. Kaj bi vi še dodali tem skodiščem? Tako, kar je to naša majhnost in prednost temu, da se prilagajamo trgu, definitivno strmimo nenehno k razvoju, ker vidimo, da če ni razvoja in nekih novih tehnologij, samo za tem, kar sedaj delamo, ni toliko prihodnosti, ker trg je, Slovenija je majhna. V tem obdobju vemo, da gradbeništvo kljub napovedim, da se zboljšuje in tako naprej. Ja, zboljšuje se, ker ogromno podjetij dela zdaj recimo fasade v gradbeništvu, noben pa ne ve temu, da na drugi strani ni graden in posredno, če ni graden, tudi za nas inštalaterji ni izvajanje teh inštalacij. In to se srečujemo že, odkar je nastopila kriza, iz leta v leto več in tudi na drugi strani razni ti arhitekti, projektanti, kakor so, zelo malo imajo naročil za izvajanje nekih velikih projektov in posledica temu je to, da je treba strmeti k nekimi novimi, drugimi proizvodi, neke dopolnilne dejavnosti in temu, bi rekel, se prilagoditi, da nekako preživimo na trgu. No, v vašem podjetju ste se vsekakor temu znali prilagoditi več kot uspešno. Zanima pa me, kaj bi vi recimo dejali na vprašanje na letošnjem 10. vrhu slovenskega gospodarstva, ki ga je organizirala Gospodarska zbornica Slovenije, je več kot 400 gospodarstvenikov od največjih do malih podjetij razmišljalo in razpravljalo tudi o tezi, kako naj slovenska podjetja bodo čim bolj konkurenčna na globalnem tržišču. Vi ste s tem primerom, recimo, da ste pridobili pomemben posel v Kanadi, to dokazali, da se da. Kaj bi odgovorili? Seveda se da. Ne? Tudi s tem ta posel, bi rekel, nam je prišel, bi rekel, v pravem trenutku tudi do nas, da smo to proizvodno lahko postavili v Kanadi, ker z tem partnerjem sodelujemo zdaj že drugo leto. Eno tako proizvodno smo postavili tudi na Hrvaškem, tudi uspešno deluje. In ravno tako z tem sistemom, kakor je Solintera, poskušamo priti na trg, kajti to naše znanje, katerega imamo, ponuditi svet vsekakor je zanimivo, zaradi te, ker mi se zavedamo, da od leta 2018, to nastopi zelo kmalo, bodo vsi javni objekti mogli biti nič energijski. Ne? In vsi privatni objekti, kateri bodo po letu 2020 hiše, bodo mogli biti nič energijski. Zdaj pa samo odvisno od tehnologije, s kakšno tehnologijo to dosežete. Mi imamo že danes tako tehnologijo, da lahko gradimo take objekte, ki se bodo gradile recimo čez 2, 3, 4, 5 let. Torej ste pripravljeni in kot smo dejali, ste korak pred konkurenco in zato ste tudi tako uspešni. Robert, v podjetju poleg vsega tega, kar smo povedali, pa ste tudi zastopate kar nekaj zanimivih, pomembnih proizvodov, SolarVenti sistem, tudi Ekološki sklad Republike Slovenije, da za vgradnjo tega sistema subvencijo 25%, kar ni malo, pa sistem Leifeld, pa lastna blagovna znamka Roflex, tudi to je nek pomemben sestavni del vašega delovanja. Tako, pri nas imamo tudi proizvodnjo gibljivih cevi. To so cevi iz aluminija, iz pocinkane pločevine, iz nerjeveče pločevine.
Predvsem so to cevi za prezračevanje, za dimnike, rekel, zelo širok spekter uporabe. Smo edinstveni na tem področju tudi spet, zaradi tega, ker lahko delamo neomejene dolžine. Naši kupci so tako privat stranke kot monterji, ki so ukvarjajo z prezračevanjem in pa tudi monterji za kamene so izredno zadovoljni z našimi produkti. Proizvajamo tudi dušilce zvoka, to je spet za vse hiše, katere imajo grajen prezračevalni sistem, to pride v poštev. Potem je pa ta naš zastopstvo za Solar Venti je pa tudi zelo zanimivo, ker kot produkt, ker je rešuje problem vlage praktično v vseh teh objektih, ki so slabo prezračevani. Ljudje zamenjajo okna v hiši in se jim potem kar nekrat pojavi vlaga. Rešitev za to vlago je Solar Venti, kateri deluje s pomočjo sonca, samo s pomočjo sonca, brez dodatnega vira elektrike, ker ima v sebi fotovoltaične celice in absorbira sončno energijo ter pošilja topo svež zrak v prostor. Ravno tako je zanimiv ta Solar Venti tudi za počitniške prostore in pa v našem primeru na Dolenjskem tudi za zidanice. Imamo lep primer, kjer je stranka se pohvalila prav izpod 13 stopinj se nam zidanica sploh ni ohladila in imamo težav z tem, da bi nam kaj zmrznilo, pa še po zimi ljušno prideti v napol ogret prostor. Tako da je res večplastna rešitev, tako. Temu tako rečemo. Ja, zanimivo in lepo je slišati, bom rekel, domače podjetje iz Dolenjskih logov, ki je tudi v globalnem trgu tako uspešno postaja vedno bolj pomemben igralec. Matej Dulc, direktor podjetja Dulc, ob koncu bi morda vas vprašal, tako se ljudje dovolj zavedamo, da sonce in zemlja sta energiji za prihodnost in če ukomponiramo še vaše znanje in izkušnje, smo recimo kot stranka, kot naročnik lahko zelo zadovoljni. Lahko rečem, da še ne dovolj. Ne? Bi rekel, to ozaveščenost ljudi počasa prihaja. Ne? Bo rabil neko obdobje, tako kot vsaka nova tehnologija, novi sistemi, vse temu se morajo tudi ljudje okolje privaditi. Ne? In ravno tako je tudi za tem sistemom Solintera, se ravno tako ljudje morajo začutiti, da je to prvič sploh možno, drugič, da je pa vse, kar ti narava da, da to s pridom izkoristeš. Ne? In tako bi rekel, v tem sistemu sonce, zemlja, vse viri so na objektu, tam, kjer se postavi objekt, in najbolj žalostno je to, da se to ne izkoristi. Se pravi, sonce in zemlja nam ne pošiljata računov za energijo in ta vir moramo mi s pridom izkoristiti. To ni samo za zdaj, ampak to je sistem, ki bo tudi za naše potomce, bi rekel, deloval še dolgo časa in tudi temu primerno neizčrpen vir, ne. No in ta trajnostni vir, ta trajnostna rešitev je seveda tudi lepa popotnica za prihodnost, da ohranimo ta planet čim bolj naraven in čim bolj čist. Matej in Robert Dulc, hvala lepa za ta pogovor, veliko uspeha še naprej in bodite tako prodorni in uspešni, kot ste do tega trenutka. Hvala lepa. Vam, cenjeni gledalci in gledalke, pa hvala, da ste bili z nami in spremljajte program televizije Vaš kanal še naprej. Srečno.